Lucijan, pozdravljen. Pravkar se je končal turnir četverice druge slovenske mladinske rokometne lige. Pa me zanima, kak ste zadovoljni s turnirjem, oziroma zaključkom turnirja, z rezultatom? S turnirjem, dobro. Mi smo se cilj v prvo ligo priti, ampak smo ipak mlajši, včeraj tista prelomna tekma s Fišom in imam pač ti poklopil se, malo slab smo spijali, malo slabši dan, malo zgubili. Danes so sicer šli pol na polno, ampak Slovengrad je bil močnejši, Ajdošina smo pa premagali za 8 golov, tako da... V koncu osvojili tretje mesto, ne? Ja, tretje mesto. Nehvaležno v tem primeru, ne? V tem primeru, ja, pa sam zanima še, kak se celotno sezono zadovoljni? Celotno sezono pa, mislim, vsi so pričakovali v bistvu manj od tega, kar smo posegli, tako da... Če potegnemo neko črto, smo dosegli dosti, no. Smo kar zadovoljni sezono, ker smo zelo mlajšo ekipo veliko dosegli. Lucija, najlepša hvala.